Zdaj, glavni povod tega sicer nisem ekspliciral v najavi, ampak mogoče ste uganili iz recimo tudi napovedi tega predavanja. Mislim, ni bilo verjetno težko uganiti, da je bil povod ali pa motivacija tega predavanja. Je bil en precej, če že ne traumatičen, saj neprijeten trenutek, vsaj ljubljanskih vstaj, ne bom govoril o vstajah na splošno, recimo nekaj zim nazaj, ampak vsaj recimo teh zadnjih velikih množičnih protestov v Ljubljani. Se pravi, govorim o trenutku, v katerem je bilo očitno, da je vstaj kot političnega procesa, vsaj če recimo politiko definiramo klasično, kot recimo neko v zgodovini relativno redko možnost ustvarjanja novih družbenih razmerij, novih in svobodnih oblik človeškega mišljenja in delovanja. Recimo, ko je bilo te politične sekvence, če tako rečemo, vstaje oziroma, ko je postajalo očitno, da je te sekvence vstaj konec. Zdaj, mogoče meni je ostal v spominu en trenutek, ko so se že začeli postavljati odri in potem na njih nastopati razni taki pocen zabavljači. In v trenutku, ki je bilo, saj zame, ali pa ki sem jaz osebno dojel, da je ostaj kot političnega procesa konec, je bilo, ko je recimo to veseljačelje z odra preglasili značilne vzklike lopovi, oziroma ko so se te vzklike mogli, oziroma so se uklonili, mogoče se niso mogli, ampak pač v tistem trenutku so se uklonili ali pa utihnali pred harmoniko na odru, ne da bi imel karkoli proti harmonikam, ampak takrat je bila slučajno pač neka pesem ob spremljavi harmonike, neka precej lahkotna, se pravi, definitivno pesem, ki definitivno ni ustrezala siceršnji, recimo, intenzivnosti, politični intenzivnosti teh protestov oziroma ustali. In potem, mogoče tudi, če se ne spomnite tega točnega trenutka, se verjetno spomnite, recimo, teh dni, ki je včasih komu prej, komu kasnej, definitivno postavilo jasno, da je stvar iz političnega procesa postala neke vrste spektakl, oziroma da se je zgodil kulturniški takeover, mogoče ne sovražni, ampak definitivno prevzem. In potem recimo, če prevrtimo, če ne zgubljamo preveč časa recimo s temi nostalgičnimi anekdotami, če prevrtimo recimo par tednov naprej, smo se z relativno veliko hitrostjo kar naenkrat spet znajdel v Cankarjevem domu. Recimo to bi imel mogoče ta trenutek, ki je nepreklicno konec, ali pa recimo ko se je nepreklicno izgubila tudi možnost, da se kaj v te, recimo, te politične odprtosti ali pa političnega momenta, saj v bližnji prihodnosti ponovno zbudi ali pa ponovno reaktivira, se pravi, znašel smo se spet v Cankarjevem domu skupaj z zaklinjanjem narodne enotnosti, nacionalnega interesa, z vso nacionalistično patetiko, ne samo z diskurzom, ampak tudi z akterji, recimo, narodnega budništva iz 80-ih. Tako da, recimo, mogoče je zdaj minil ravno dovolj časa, ali sem pa samo jaz tako počasen, sej veliko refleksij ostaje, veliko zelo kvalitetnih je bilo že narejenih, tako da, mogoče je to preveč patetično govoriti, mogoče je zdaj čas. Mogoče je sam men končno uspel, recimo, poskusiti strniti te končne vtise, recimo, nekega zloma ali pa konca neke politične sekvence, ampak ne samo to, ampak mogoče je menil tudi za dosti časa, da je lahko brez, recimo, brez odvečne vzhičenosti ali pa patetike ali pa nostalgije, mogoče probamo umestiti sociološko, zgodovinsko umestiti v družbeno razredno dinamiko določenega ali pa v družbeno-zgodovinski razvoj določenega razumevanja države in politike,
ki je v javnem prostoru v Sloveniji danes spet prevladujoče, sprav, neko specifično razumevanje, ki je spet prevladujoče in ki recimo nekaj, kar bi se lahko v trenutku in ki se je to deloma v tem politično najintenzivnejšem trenutku ali pa momentu vstaj, izražalo kot kritika meščanske države ali pa meščanskega političnega sistema, ki takega se pravi neko razumevanje državne politike, ki to recimo precej politično, precej pregnanten način ali pa potencijalen način političnega mišljenja zamenja z vznesenim, ponovno z vznesenim zaklinjanjem meščanske države, ki se zgošča v tem srce parajočem vzkliku, ukradli so nam državo ali pa ugrabili so nam državo. Tako da moj namen danes bo v bistvu poskus skozi recimo nekatere elemente zgodovinskega orisa, recimo po pretekle zgodovine ali pa politične zgodovine Slovenije in z uporabo recimo nekaterih socioloških in tudi recimo nekaterih konceptov iz področja kritike politične ekonomije, v bistvu dešifrirati to parolo, recimo omejil se bom na to, poskušal bom recimo pojasniti na nekem zgodovinskem, ekonomskem, družbenem in političnem ozadju, kaj v bistvu Zakaj se ta parola s tako močjo, s tako prezentnostjo ponovno uveljavi in kako ne jo razumemo. In v ta namen jo bom razstavil na osnovne elemente. Se pravi, poskušal bom pojasniti prvič, kaj, ko se govori o kraji države, kaj točno se misel s tem dejanjem kraje. Potem, kdo je ta subjekt mi, kateremu ne bi bila država ukradena in kaj ne bi sploh bil ta izgubljeni objekt država, ki je danes recimo liberalni, ampak tudi, kad bom poskušal pokazati desničarski ali pa konzervativni razumniki, danes melankolično objekujejo. Zdaj pa preden začnemo z dešifriranjem te enigmatične parole, mogoče še eksplikacija pozicije, s katere je ta sporna oziroma problematična oziroma še enkrat oziroma situacija, v kateri ta konkretna ideološka interpelacija spodleti, se pravi situacija, v kateri se ne prepoznamo ali pa saj upam, da se ne prepoznamo, ko nam nekdo govori, da so nam ukradel državo. Zdaj, kot veste, mogoče najbolj klasična ali pa vsaj prvotna izvorna Althusserjeva definicija ideološke oziroma same ideologije. Althusser definira ideologijo kot predstavo imaginarnega razmerja posameznikov do njihovih dejanskih življenjskih razmer in mehanizem, skozi katerega se ideološka subjektivacija zgodi, imenuje ideološka interpelacija. Ampak, recimo, to bo moja začetna ali pa izhodišna teza ali pa ta poskus eksplikacije pozicije, s katere se vzklik ukradli se nam državo, zdi sporen. Ta začetna ali pa izhodišna teza bi bila, da če interpelacijski izrek popolnoma zgreši dejanske življenjske razmere, za katere gre, se tudi ne more vzpostaviti predstava imaginarnega razmerja. Vsaj pri nekaterih posameznikov se ne more vzpostaviti predstava imaginarnega razmerja posameznikov do njihovih dejanskih življenjskih razmer. Se pravi, če je nek interpelacijski nagovor popolnoma zgreši te dejanske življenjske razmere, bo tudi interpelacija spodletela, tako da se za začetek bom poskušal pogledati situacijo ali pa razmere, v katerih ta konkretna interpelacija spodleti. Mislim, da se to zgodi ravno takrat, ko je država predstavljena kot zasebna lastnina, se pravi, ker ne moramo ukrasti nečesa, kar ni zasebna lastnina, oziroma dejanje kraje se vedno nujno nanaša na
zasebno lastnino, se pravi, ko je država predstavljena kot zasebna lastnina, ki jo nekdo nekomu protipravno odsvojil oziroma ukradel, takšna interpelacija predvideva, da njeni naslovniki ali pa naslovnica ali pa osnovan pogoj njene uspešnosti je, da tisti, ki ne bi se prepoznali, subjektivirali v tem tipu interpelacije, doživljajo ali pa občutijo državo kot svojo sicer kolektivno, ampak še vedno zasebno lastnino. Se pravi, nujno spodleti, če ne pri drugih, saj pri tistih, ki države ne dojemajo ali pa doživljajo ali pa saj občutijo kot lastne. Se pravi, to ne pomeni nujno individualne, ampak recimo, ki se ne doživljajo kot del kolektiva, ki vidi državo kot svojo kolektivno zasebno lastnino. Se pravi, in če upoštevamo to, je pravzaprav ta, lahko vidimo, da je ta tip interpelacije ali pa ta poskus naslovitve, kljub svoji, recimo, medijski prezenci, kljub temu, da se ga zelo pogosto uporablja v medijih, v političnem govoru, v kulturniških ali pa razumniških javnih eskapadah, pravzaprav relativno neuspešen, da recimo večinoma predstavlja to, kar John Austin imenuje zastrelek, neuspešno ali pa nesrečno govorno dejanje. Se pravi, če upoštevamo doživljanje ali pa izkušnje države večine prebivalstva, videti, zakaj jih ta tip interpelacije, poleg tega seveda, da je odbijajoče patetično, ampak recimo patetično sama ne pomeni nujno ali pa ne ogroža nujno uspešnosti te ali pa one interpelacije. Se pravi, ampak če upoštevamo recimo rekel, spontan odnos ali pa spontano doživljanje države, večine prebivalstva ni težko videti, zakaj ta tip interpelacije pušča hladne. Recimo, če dam samo nekaj primerov, recimo, če vzamemo perspektivo migrantskih delavcev, ljudi, ki imajo omejene državljanske pravice ali pa sploh nimajo ali pa recimo bivajo v državi na podlagi recimo študentskih viz, delovnih viz, recimo nekih kratkotrajnih dokumentov ali pa celo ilegalno ali pa recimo celo brez dokumentov, brez papirjev ali pa recimo, če vzamemo perspektivo družbenih izobčencev, zapornikov, kriminalcev, narkomanov, duševno bolnih in tako naprej, je država predvsem ne samo, da je ne doživlja in je ne more doživljati kot svojo kolektivno zasebno lastnino, ampak je njihova izkušnja države predvsem države kot distance represije, se pravi tem skrče na najbolj osnovnem vebrovski definiciji kot instance, ki ima legitimen monopol nad uporabo fizičnega nasilja, se pravi jo doživljajo, izkušajo predvsem kot instanco represije, popisovanja, nadlegovanja, zapiranja, deportacij. Se pravi, deloč od tega, da bi bila nekaj, kar bi si lastil ali pa do česar bi se počutili upravičene ravno nasprotno. Ampak recimo tudi, če damo manj, zdaj v tem primeru bi lahko očitali, da je skrajen, seveda tisti, ki so jim odrekane državljanske pravice ali celo sam status državljanstva ne doživljajo državo kot nekaj svojega, še manj kot zasebno lastnino. Ampak tudi recimo z perspektive ljudi, ki so državljani in pa državljanke, se pravi recimo, ki imajo uradni status in temu pripadajoče politične ali pa državljanske pravice, ampak tudi recimo z perspektive ljudi, ki so eksistenčno odvisni od mestnega dela, se pravi, z perspektive tega, kar se klasično definira, recimo skozi to eksistenčno odvisnost v marksizmu kot proletariat in sicer ne glede na to, a gre za delavce v recimo klasičnih, industrijskih ali pa bolj sodobnejših, postfordističnih ali pa prekarnih delovnih razmeri, ne glede na to, a gre za običajne delavce, recimo tukaj spuščam direktorje, ampak ne glede na to, a gre za ljudi, ki delajo v zasebnem ali pa javnem sektorju, je država ali pa saj izkušnja, neposredna izkušnja države prav tako kot nekaj zunanjega, kot neka njim zunanja ali pa zoprstavljena instanca,
ki sicer ni izključno represivna, recimo kot očitno v primeru kriminalcev ali pa zapornikov ali pa migrantov, ljudi brez papirjev, ampak prav tako od njih ločena. V vsakem primeru ne gre za to, da bi se z državo brezpogojno identificirali, v smislu država smo mi ali pa država je naša lastnina, gre za zmožnost, ločevanja recimo zasebnega ali pa osebnega sveta od sveta države, se pravi, do države vedno dostopamo, recimo, ko stopimo v nek urad ali pa recimo tudi, ko nas ustavi policija, ko plačujemo davke, se pravi, jo tudi nagovarjamo kot nekaj sebi zunanjega, recimo tudi, ko se pritožujemo, koliko so nam pobrali za dohodnino ali pa da so povišali davke, da so povišali recimo davke na avtorske honorarje, vedno se ne identificiramo v smislu, da bi imeli državo za podaljšek svojega subjekta, ampak ga nagovarjamo kot nek drugi, kot nekaj drugega od sebe ločenega, se pravi, ne gre za tako intimno bližino, da bi lahko rekli, to je bilo pa nekaj našega, kar nam je nekdo ukradil in recimo tudi v tej izkušnji je nemogoče določiti, kdo točno bi bil tis, ki bi ukradil. In zdaj, tudi če ostanemo recimo pri ljudeh, ki imajo formalno status državljanca, sicer seveda obstaja v Sloveniji kot v večini razvitih kapitalističnih držav možnost politične participacije, ampak tudi ta je omejena, spravo reducira se na možnost oddaje glasov na volitvah, kjer to čutimo, ali pa sad naša vsakdanja izkušnja, da smo šli nekam drgam, spravo. Ko gremo na volitve, da smo se vsaj za trenutek ukvarjali z nečim, kar ni sicer del našega življenja ali pa našega sveta. In pa še posebej, ampak recimo, če tukaj vzpostavimo vsaj posreden stik z državo ali pa politiko, recimo, ko naredimo tist krogec pred določenim kandidatom ali pa stranko, si lahko vsaj mislimo ali pa recimo to izkusimo, kada smo se vsaj rokovali z državo, ali pa kad včasih, ko smo bili pionirčki, pa je Tito pomahal, pa smo se počutili nagovorjene, recimo, od države, tudi če je bilo samo na televiziji, ampak recimo vseh tistih 4x365 minus 1 dni izven volitev lahko spet tudi ljudje s formalnim državljanskim statusom več ali manj pasivno opazujejo oziroma pasivno so reducirani na pasivne ogledovalce politike preko televizije, recimo za mazohiste je tukaj tretji kanal, ampak v vsakem primeru se ne da recimo izogant političnim poročilom ali pa političnim bojem, strankarskim bojem in tako naprej. V vsakem primeru jih percipiramo, koliko nismo v njih neposredno udeleženi, kot medijski konzumenti oziroma kot publika pri TV zasloni, kot bralci časopisov. Se pravi, recimo zdaj, ne glede na to, se pravi, to je bil poskus vsaj sociološkega skiciranja situacije, v kateri ta interpelacija ne uspe. Tako da zdaj bom prešel na del, kjer bom poskušal pokazati, zakaj se kljub temu uporablja oziroma zakaj je ponovno usplavala, tako kot vedno, recimo, ko se morje pomiri, pol usplavajo razni strepki pa smeti na površje, se pravi, kjer je ta, še vedno mora obstajati nek del ljudstva ali pa del prebivalstva, ki se v državi počuti dovolj doma, da lahko v določenih, recimo turbulentnih političnih trenutkih občuti tesnobo ali pa različno melankolično občutje domnevni kraji države. Ampak krati to niso. Zdaj, očiten odgovor bi bil seveda, gre za profesionalne politike in njihove
strokovne sodelavce, ampak ti spet ne protestirajo na ulici, se pravi spet ne gre za njih ali pa saj ne izključno za njih, ker to niso isti ljudje, recimo, ki se vračajo na Roško ali pa, ali pa pozivajo k vračanju na Roško ali pa organizirajo nacionalistična zborovanja v Cankarjevem domu. Se pravi, mora obstajati še neka družbena skupina ali pa še nek del ljudstva ali pa prebivalstva. In se pravi, to bo moje osnovno vprašanje. V preostanku predavanje, se pravi, za koga, zakaj in kako gre, ali pa to bo odgovor na ta del, recimo, dešifriranja formule, ukradli so nam državo, zakaj gre pri tem mi. Zdaj, očitno ta mi, kot sem poskušal do zdaj pokazati, ni univerzalen, ta mi ni ljudstvo v, recimo, nekem klasičnem pomenu, ki izvira iz meščanskih, ali pa če tako rečemo, recimo, ja, meščanskih, mogoče v narekovaju revoluciji, kot je bila francoska. Se pravi, mora iti za nekaj bolj omejenega, se pravi, mora iti za nek del ali pa element ljudstva. In recimo, če že anticipiram odgovor, ki ste ga verjetno uganili že iz naslova tega predavanja, gre za srednji razred. Zdaj, s tem, da vsaj zame, ali pa recimo verjetno tudi v tem prostoru, srednji razred seveda ni, ali pa je vse prej kot neproblematičen sociološki koncept. Zdaj, na oddelku, na katerem predavam, je seveda ni nobenih težav s srednjim razredom. Gre za zelo uveljavljen sociološki koncept, ampak recimo z stališče ne samo ali pa samo izključno marksističnega, ampak recimo iz kjerkoli stališča, kjerkoli družbeno kritične teorije, je ali pa bi saj mogel biti koncept srednjega razreda precej sporen. Tako da ga bom za začetek oziroma se bom malo dlje ustavil pri sami definiciji srednjega razreda, se pravi, na kaj sploh mislimo, ali pa saj jaz, ko govorim o srednjem razredu. In recimo, kot sem že omenil, za uradno meščansko sociologijo ta definicija nikakor ni sporna. Se pravi, srednji razred so preprosto ljudje z srednjimi dohodki, se pravi, ljudje, ki so vmes med najbogatejšimi in najrevnejšimi v družbi. Se pravi, vse, kar moramo narediti, je narediti raziskavo o dohodkih in potrošniškem ali pa potrošnem standardu, ali pa recimo v Sloveniji te podatki že obstajajo na spletni strani statističnega urada, se pravi, moramo samo sneti z interneta in recimo potegniti neko mejo, recimo ljudi, ki so po dohodkih vmes in dobimo srednji razred, stvar je v bistvu recimo saj v uradni meščanski sociologiji zelo preprosta. In potem lahko iz tega izpeljamo tudi skupne, recimo, identitete, kulture, življenjski slog. Se pravi, rečemo, ok, srednji razred niso le ljudje, ki imajo podobno višino dohodkov in s tem podobno potrošno ali pa potrošniško moč, ampak imajo tudi skupne kulturne značilnosti, recimo izobrazbo, okus, potrošniške preference, način življenja, oziroma lahko v neki verziji vulgarnega materializma rečemo, da so njihovi dohodki materialna baza njihove specifične identitete ali pa življenjskega stila ali pa načina življenja. Zdaj, kaj je saj iz marksističnega stališča največji problem te definicije, da pravzaprav ne operira s pojmom razreda, ampak nam poskuša prodati identiteto kot razred. Prav sama ta sama definicija srednjega razreda glede na potrošniško moč ali pa glede na dohodkovno delitev v družbi je, v bistvu, čeprav uporablja besedo razred, je sama postrazredna oziroma negira ali pa saj zamoči pozab na recimo marksistični ali pa Marksov doprinos k razredni teoriji oziroma predvideva včasih eksplicitno, včasih implicitno, da družba, tudi če je kdaj to bila, ni vredna v tem klasičnem marksističnem pomenu. Se pravi, da ni več ostrega nasprotja med
ali pa saj očitnega strukturnega nasprotja med kapitalističnim in delavskim razredom, da večina ljudi so danes profesionalci, ki delajo v storitvah, zato so ključne družbene razlike danes razlike v dohodkih ali pa dohodkovna neenakost in iz tega izhajajoče recimo identitetne ali pa kulturne razlike, se pravi, kar se zgodi v tej postrazredni identitetni teoriji razreda, je ravno ta ključen, recimo Marksov uvid ali pa prispevek k razredni teoriji, da gre pri razredni delitvi v kapitalističnih družbah za objektivno družbeno delitev, ki je učinek samega načina organizacije ekonomije v kapitalističnih družbah in ki deli ljudi saj na dva osnovna razreda, seveda to na najvišji ravni abstrakcije. Lahko rečemo, da obstaja ta dva razreda, seveda, ker napredujemo konkretni družbeni dejanskosti, se slika zakomplicira in postane veliko bolj kompleksna in fragmentirana, ampak recimo čisto na začetku lahko rečemo, da sam način organizacije družbene produkcije, ki temelji na zasebnem prisvajanju presežne vrednosti in tako naprej, družba cepi v dva razreda in to objektivno, se pravi, ne glede na identitete, življenjske sloge, kulturne preference, ne glede na to, a imamo to, kar so včasih v klasičnem marksizmu imenovali razredna zavesta, se tega sploh zavedamo, se pravi, ne glede na subjektivni občutek, recimo tudi, če se mi, recimo, če smo v tej situaciji v podrejenem položaju, se pravi, če moramo za preživetje prodajati svojo delovno silo oziroma imenjati zmezdo, je popolnoma vse in se pri tem počutimo, da smo aristokrati, podjetniki sami sebe, še vedno smo družbeno, objektivno, recimo, del proletarijata. Ampak zdaj, vrljiva privlačnost te sociološke teorije ali pa postrazredne teorije je, da vsaj površno ali pa vsaj recimo na empirični površini in vsaj določenem zgodovinskem trenutku razvitega, vsaj zahodnega razvitega kapitalizma na nek način sicer prividno ustreza zgodovinskemu razvoju v razviti kapitalistični držav se je, po drugi svetovni vojni standard, recimo tudi klasičnih industrijskih delavcev, dejansko zvišuje in dejansko se širi storitveni sektor, medtem, kar recimo delavski boj zgubi svoje najostrejše razsežnosti in se institucionalizira ali pa institucionalno integrira v sistem meščanske države oziroma v sistem socialnega dialoga. Se pravi, to je podlaga, recimo, teoriji, ali pa to je empirično zgodovinska podlaga teoriji postindustrijske ali pa postrazredne, identitetne, postmoderne, kakorkoli družbe, ampak še vedno je napačna. Jaz tukaj preskakujem par korakov, recimo malo zgoščam pa poenostavljam stvari, ampak računam, da recimo v tem prostoru sploh glede na to, da je bil že en letnik o razrednem boju in razredni teoriji, in glede na vsa predavanja, da zdaj mi ni treba iti vse detalje, da lahko recimo bolj tako grem panoramsko, recimo čestati kritike, ampak kakorkoli. V vsakem primeru je sociološka teorija ali pa postrazredna teorija srednjega razreda napačna, ker vidi samo tržno površino družbe, se pravi samo dohodke, neenakosti dohodkov, se pravi vidi samo moment menjave delovne sile za mesto in meri pač višino tega in potem lahko na neki točki reče, aha, dohodki so izravnani pri večini ljudi, ergo nimamo več delovskega razreda, se pravi recimo relativno poljubno določimo stopnjo neenakosti, po kateri razredi več ne obstaja, rečemo, družba je dovolj egalitarna, dohodki so se dovolj zbližali, da razredi več ne obstaja, se pravi, vsi smo srednji razred ali pa saj velika večina ljudi je srednji razred, se pravi, tisto, česar očitno ne upošteva, so sama produkcijska razmerja oziroma tisto, kar je pod tržno površino, mislim, to je samo metafora, v resnici ni pod
In tisto, kar omogoča, da tržna površina sploh obstaja. Zapravo, recimo, če spet skrajšam, poenostavim, dokler obstaja produkcija za profit, oziroma produkcija presežne vrednosti, dokler obstaja eksploatacija, obstaja tudi klasična razredna delitev in razredni boj. Se pravi, če definiramo srednji razred samo po ravni dohodkov, dobimo skupaj tako klasične delavce, kot recimo, ukolikor se zbliža višina njihovih dohodkov, lahko isto dohodkovno, mislim, v tem je varljivost ali pa zavajajočnost sociološke teorije srednjega razreda, ker lahko, če gledamo samo stopnje dohodkov, lahko skupaj dobimo male kapitaliste in bolj plačane delavce, lahko dobimo skupaj recimo menedžerje manjših podjetij in boljše plačane uslužbence večjih podjetij, recimo dobimo skupaj javne uslužbence in tako naprej. Se pravi, in kar je pomembno, zdaj se vračam ali pa poskušam podati svojo definicijo srednjega razreda, se pravi, dobimo skupaj ljudi, ki so do države indiferentni, ali ki jo vidijo kot nekaj zunanjega tujega, kot tiste, ki jo obožujejo, se pravi, lahko spadajo isto dohodkovno skupino, ki jo obožujejo ali pa objehujejo, obžalujejo, da so jim jo ukradali, in pa tiste, ki so do države, saj recimo manifestno sovražni, recimo ljudje iz gospodarstva, podjetniki, menedžeri, del ekonomistov in tako naprej. Se pravi, če si hočemo, saj za te namene, če hočemo z pojmom srednjega razreda razumeti recimo tudi politično dinamiko popretekle zgodovine Slovenije, moramo njegovo opredelitev precizirati in zožiti in predvsem upoštevati tudi produkcijska razmerja sama, in to bom poskušal narediti skozi kratek prikaz zgodovinske formacije. Državo si nekoč, recimo, če tako rečemo, če ga za začetek definiram politično, državo si nekoč lastečega in danes objokujočega srednjega razreda v Sloveniji. In mislim, da lahko začetek, ali pa da je mogoče celo ključen moment zgodovinske formacije tega srednjega razreda, lahko najdemo še v času socializma. Se pravi, ne gre za družbeni produkt ali pa produkt politične dinamike po letu 91, sicer po letu 91 pride do pomembnih sprememb ali pa modifikacij, ampak mislim, da lahko izvore najdemo že prej, in sicer, kot seveda veste, socializem ali pa socialistični sistem je onemogočal formacijo proper kapitalističnega razreda, pravega kapitalističnega razreda, ker iz očitnih razlogov pač privatno lastništvo nad produkcijskimi sredstvi ni bilo mogoče, bilo sistematično, politično preprečevano, ampak vseeno, posebej po tržnih reformah v 60-ih, obstajajo socialne in dohodkovne razlike znotraj prebivalstva. Zapravo, mislim, da mogoče paradoksno ta klasična sociološka definicija srednjega razreda kot učinka dohodkovne stratifikacije, če ki velja, mogoče velja v času socializma, kjer je klasična, recimo, razredna formacija ali pa razredna delitev onemogočena ali pa saj precej otežena, se pa definitivno formira del prebivalstva, ki je bolj izobražen od večine ali pa saj od navadnega, posebej industrijskega proletariata, ki je bolj omikan, ki zaseda položaje, ki bi jih danes imenovali javni sektor. V socializmu je to nesmiselno govoriti, ker pač privatni sektor izven male obrti in trgovine ne obstaja, ampak recimo, ki zaseda ključne položaje, recimo v pravu, v pravnih institucijah, na sodiščih, v prosvetnih, kulturnih institucijah, tudi v zdravstvu,
tako naprej, kjer se vzpostavlja in znotraj, recimo te družbene skupine ali pa na njenih mejah, na njenih robovih, se vzpostavlja ravno tisto, kar Bourdieu imenuje distinkcija ali pa razredna distinkcija. Se pravi, vzpostavlja se zunanje meje te družbene skupine, ali pa te meje, robovi, te skupine se vzpostavljajo ravno preko recimo identitetno-kulturnih določil, se pravi preko omike izobraženosti, recimo socializacije v določen način kulturne konzumcije, recimo skozi obiskovanje opere ali pa recimo klasičnih meščanskih kulturnih institucij, skozi obiskovanje literarnih in podobnih predviditev. Zdaj, kaj sem rekel, da se pojavljajo zametki te razredne formacije, zato ker je ta kulturna distinkcija, čeprav je prisotna, je še vedno precej omejena z uradno državno ideologijo čaščenja ročnega pa industrijskega dela, s celotno ikonografijo mišičastega prepotenega delavca s kladivom, teh kolesij, šrafov, kladiv in teh stvari, se pravi z recimo čaščenjem ali pa kulturno-ideološkim kultom industrijskega proletariata ter z državno, socialno politiko, ki je ne popolnoma, ampak precej egalitarna, se pravi, saj uradno preprečuje recimo izrazit socialni šovinizem ali pa kulturni šovinizem in elitizem, tako da je ta večinoma porinjen v privatno sfero, ima omejene možnosti javnega izražanja, ampak ko se recimo ta delo čaščeči egalitarni pa socialni politiki, egalitarni socialistični sistem zlomi in ko tudi recimo tudi nominalno ali pa deklarativno proletariat razumevan recimo klasično kot ta tovarniški industrijski proletariat ni več niti deklarativno, seveda realno že dolgo prej ni bil, ampak tudi deklarativno ni več viden kot nosilec političnega in družbenega napredka, kot ključni politični subjekt, se kot ta ključni politični subjekt, se pravi ta nosilec prenove naprednih vrednot ali pa demokratičnih vrednot, pa tudi po drugi strani podjetnosti, inovativnosti in kar je še teh novih ekonomskih vrednot, se pravi vse kot ključna politična figura ali pa politični subjekt začne uveljavljati ravno ta sprva le dohodkovno in kulturno diferencirani srednji razred ali pa proto srednji razred, se pravi sestavljen iz kulturnikov, literatov, publicistov, pravnikov, razumnikov, se pravi pač ljudi, ki so najvidnejši na Roški in v teh prvih zborovanjih v Cankarjevem domu, ljudi, ki objavljajo v Novi reviji, ki recimo načrtuje, ki ustanavljajo prve stranke in tako naprej, se pravi, srednji razred je tisti, recimo, po tem, ko ne samo da proletariat, kakorkoli je bil abstraktno v času socializma, že v izhodišču koncipiran abstraktno, kakorkoli je bil realno vedno že odrinjen od dejanske politične moči, ampak je bil recimo vsaj deklarativno upoštevan kot nosilec revolucije, družbenega razvoja, političnega napredka in tako naprej. Seveda zdaj so kulturniki, literati in pravniki tisti, recimo konec 80-ih, ki nase prevzamejo delo državotvornosti oziroma se samo okličejo za ta ključni, centralni, osrednji politični subjekt. In sprva kljub recimo notranjim razlikam, recimo prvo leto ali prvih nekaj let, če začnemo konc 80-ih, je ta novi srednji razred sicer tudi notranje kulturno in ideološko in politično razcepljen, ampak mu uspe še do leta 92 nastopati enotno v obliki sicer krhke in nestabilne, ampak vseeno nekaj časa vladajoče koalicije Demos, ki potem leta 1992 razpade na
levo-liberalni in desni politični blok, kar mislim, da je še vedno neka osnovni, kar še vedno predstavlja osnovni koordinatni sistem, recimo za analize ali pa saj za vsakdanjo ali pa medijsko percepcijo političnega prostora v Sloveniji, ampak recimo zdaj sem že malo prehitel, ne glede na usodo Demosa in recimo razcep tega srednjega razreda na levo-liberalni in desni ali pa konzervativni blok je ena od ključnih političnih sprememb, ko preidemo od recimo socialističnega videnja in saj deloma, no, ali pa mogoče recimo ostanemo pri videnju ali pa pri tej deklarativni ravni, socialistična politika ključna sprememba, do katere pride recimo leta 1991 ali pa z osamosvojitvijo, je ne samo, da je en razred, ki je nekoliko drugačen ali pa atipičen, zamenja drug razred kot saj tega deklarativnega nosilca družbenega razvoja in napredka kot tega osnovnega političnega subjekta, ampak da to novo pojmovanje, tudi prakticiranje politike ravno nima, ker recimo lahko bi spet pričakovali, če bi gledali državo samo teoretsko ali pa državo samo kot pojem, bi pričakovali, to je trenutek, ko napoči ta značilna meščanska občost, se pravi, ko se končno vzpostavlja ta odprti javni prostor univerzalne politične participacije, kjer vsi ljudje na določenem teritoriju, ki imajo določene potne liste, svobodno participirajo v političnem življenju. Ampak zgodi se ravno nasprotno, kar se zgodi z prevlado tega postsocialističnega srednjega razreda, je, da se politika tako v praksi in če dalje bolj tudi deklarativno, tudi v medijskih izjavah, medijskem diskurzu ali pa v politični govorici uveljavka tako za mostra. Se pravi, ne kot res publika, kot javna stvar, ampak kot naša zadeva, kot stvar ravno teh deloma profesionalcev, političnih profesionalcev, deloma njihovih strokovnih sodelavcev ali pa recimo njihovih profesionalnih ideologov, medijskih podpornikov, se pravi kot stvar določene, če rečemo s to danes uveljavljeno besedo, določene kulturne in intelektualne elite, se pravi poleg vseh ostalih strok, ki obstajajo v družbi in ki so seveda po svoji naravi partikularne. Stroka je vedno partikularna, za razliko od nacionalnega jezika pravniški jezik ni univerzalen, se pravi nismo vsi, ne moramo vsi participirati ali pa recimo tako kot ne v zdravniškem in jeziku in tudi praksi in politika se je vzpostavila kot še eno od teh kozamostrskih strok, kot še ena poleg strok, v kateri delujejo profesionalci z posebnimi tehnikami, posebnimi sposobnostmi in s posebnimi veščinami in hkrati se recimo okoli te politike, še posebej, ker gre recimo, če se vrnemo k konkretnejši v zgodovini Slovenije po letu 92, še posebej v času te popolne prevlade LDS-a skupaj z minornimi koalicijskimi partnerji, ki traje do leta 2004, se seveda spletejo tudi klientelistične mreže, se pravi mreže recimo ne nujno najtesnejših strokovnih sodelavcev, ampak recimo podpornikov, simpatizerjev in karieristov, ki so povezani z recimo LDS ali pa z levo-liberalnim delom ali pa frakcijo srednjega razreda oziroma ga sestavljajo, niso povezani. To so preprosto ljudje, ki ga sestavljajo in ta klientelistična mreža, recimo kar jo razlikuje od podobnih mrež, ki jih v kratkotrajnih poskusih prevzema oblasti poskuša vzpostavljati desnica, se ne reproducira neposredno nepotistično, ampak meritokratsko, se pravi ravno skozi to kulturno intelektualno distinkcijo, se pravi skozi preverjanje sposobnosti, odličnosti, omike, izobraženosti oziroma skozi preverjanje socializacije v ta levo-liberalni del
srednjega razreda, se pravi, ni nujna sorodstvena povezava, je pa nujen, recimo, specifičen način obnašanja, govorjenja, razumevanja stvari, tega, kako stvari potekajo, recimo določena intuicija, recimo določen intuitiven način obnašanja, določeno recimo instinktivno ločevanje med načeli in dejanskostjo in tako naprej, recimo določena vsejena dvoličnost, katero recimo se izkažemo ali pa recimo je bi bilo mogoče v tem zgodovinskem obdobju vstopati v srednji razred z vsemi ugodnosti, ki temu pripadajo, brez da bi bil na kjerikoli točki pomemben recimo ta neposreden sorodstveni nepotizem, oziroma lahko ta neposreden sorodstveni nepotizem so nastopil kot nekaj vulgarnega, kot nek škandal, ker mi se vendarle reproduciramo kot elita, kot najbolj omikan, najbolj razumen del prebivalstva, res ne rabimo, recimo to dela desnica, to delajo kmetavzari, janšisti to delajo. Kot rečeno, leta 1992, se pravi, zdaj naprej bom govoril večinoma o tem levo-liberalnem delu srednjega razreda, ker ravno leta 1992 desni del tega, recimo, tehnokratskega srednjega razreda izpade iz igre in, recimo, če smo pozorni na desničarsko politično retoriko, lahko vidimo, da njim država kradena že tedej. Se pravi, imeli so zelo kratke medene mesece koalicije Demos in potem je imela država že ukradena. Se pravi, oni ta vzklik, ali recimo desnica, ta vzklik država nam je bila ukradena, nekdo nam je ukradil državo, uporablja že in ponavlja že od leta 1992. Se pravi, subjekte kraje države je seveda kontinuiteta, udbo mafija, globoka država, država državi in tako naprej. Ampak po drugi strani, levi oziroma liberalni del, predvsem okrog LDS-a, popolnoma dominira politični prostor vse do 2004 in v tem času, v teh 12 letih se je vzpostavil tudi novi postsocialistični srednji razred, ki ne vključuje samo političnih profesionalcev, temveč tudi večino, razen recimo v sektorjih, ki so prepuščeni tem podrejenim minornim partnerjem LDS-a, tudi večino višjih ali pa pomembnejših mest v javnih institucijah na ministrstvih oziroma v celotnem javnem sektorju, spravo zdravstvu, šolstvu, na univerzi, v javnih kulturnih institucijah in tako naprej. Zdaj še vedno smo pri tem vprašanju, kaj zdaj s temi produkcijskimi razmeri. Zdaj sem še kar vleko naprej to Bourdieuovsko definicijo, recimo ali pa uradno sociološko definicijo razreda po kulturni, intelektualni distinkciji, sodbah, okusa, omikanosti, izobraženosti in tako naprej. Zdaj, ta novi srednji razred, se pravi, te ljudje, ki zasedajo ključne položaje v javnih institucijah, v javnih sektorjih, so sicer formalno v mestnem razmerju, seveda še vedno dobivajo za prodajo svoje delovne sile mezdo oziroma svoje delovne sile omenjajo za mezdo, ampak so v precej drugačnem družbenem položaju kot klasični industrijski delavci, kot recimo na novo nastajoče ali pa šireči se v 90-ih tako imenovani prekarjat oziroma ljudje, ki delajo v nerednih, negotovih delovnih razmerjih, na honorarje, avtorske pogodbe in tako naprej. Prvič gre za samo okolje, recimo zaposlitve ali pa pridobivanje. Medtem, ko so eni, recimo, če uporabimo to vsakdanjo govorico, na trgu, se pravi, dejansko se vržejo v svet in potem iščejo po zavodih za zaposlovanje, študentskih servisih in tako naprej službo, ta druge že čaka. Se pravi, je
ni tržno konkurenčnega načina pridobivanja eksistenčnih ali pa življenjskih sredstev, ampak je ta precej deloma predmodern, deloma pa meritokratski, se pravi, gre skozi reprodukcijo določenih družinskih dinastij, recimo pravnikov, zdravnikov in tako naprej, gre za sistem neformalnih povezav, ki je po eni strani precej blažji ali pa recimo očitno eksistenčno precej udobnejši, precej varnejši, kot recimo ta divjina dejanske kapitalistične ekonomije, tako da predstavlja določeno varnost, določeno obdobje. Se pravi, so ta novi srednji razred je umeščen v produkcijska razmerja na način nerazmerja, se pravi, je zaščiten, je v določenem mehurčku ali pa v določenem bablu, se pravi, vsaj sprva, recimo v tem veselem zlatem obdobju srednjega razreda od 90-ih ali pa do 2004, so to ljudje, ki ne tvegajo recimo odpuščanja, ki ne tvegajo prekarnosti, ki ne tvegajo brezposelnosti po diplomi in tako naprej, kar velja za večino prebivalstva. Sploh, če upoštevamo, se pravi, gre za ljudi, ki so formalno mezni delavci, ampak znotraj ali pa v družbeni situaciji, kjer je večina recimo teh negativnih ali pa tveganih stvari, ki pridejo s tem, da si v položaju mestnega delavca izničena ali pa saj močno oblažena, še posebej, če upoštevamo, da v 90-ih klasični industrijski proletariat uničta deindustrializacija in privatizacija oziroma njihove življenjske razmere, način življenja in da je ta recimo novi medijski, kulturni, intelektualni prekarjat že v izhodišču podplačan in podzaposlen. Se pravi, vse delo v javnem sektorju začne kazati in tudi hkrati je kot nekakšen življenjski jackpot. Se pravi, imamo določena družbena področja, kjer smo varni, kjer imamo visoke dohodke, kjer nas ne bojo odpustili in kjer smo dobro sindikalno zaščiteni. Imamo družbena druga, vsa ostala, recimo prostor privatne ekonomije, ki je vedno bolj divji, vedno bolj neizprosen in surov. Se pravi, in srednji razred lahko definiramo, ali pa recimo srednji razred lahko izdvojimo kot poseben nerazred, oziroma lahko o njem govorimo deloma kot o identiteti, ravno zato, ker ni predmet te osnovne delitve, ki velja, osnovne delitve na dva osnovna razreda, ki velja v kapitalističnih družbah. In še ena pomembna razsežnost je ta, da za razliko od recimo klasičnih meznih delavcev in pa tudi recimo teh novodobnih postfordističnih, srednji razred dejansko lahko vpliva na to, kdo točno ali pa saj katera stranka so njegovi delodajalci, se pravi, lahko politično, saj do neke mere, lahko politično upravlja svojimi eksistenčnimi pogoji. Se pravi, lahko ravno zato, ker je država oziroma vlada formalno delodajalec v javnem sektorju, lahko za izbiro določenih strank ali pa za izbiro svojih kolegov, znancev, organiziranih v to ali pa ono stranko ali pa politično druščino, projekt dejansko izvaja neko vrsto, sicer zelo omejeno in skrčeno, ampak neko vrsto samoupravljanja. Se pravi, lahko dejansko politično vpliva na svoje eksistenčne razmere, vsaj posredno. Se pravi, recimo zvolj, recimo lahko računa na to, da bo recimo LDS ali pa koalicija, ki jim načeluje LDS, še vedno ohranjala visoko financiranje teh ali pa onih javnih institucij, kar pomeni,
kar pomeni, da se bo njihov standard, njihova raven dohodkov, njihove eksistenčne razmere, da se bojo reproducirale ali pa celo izboljševale, kar je seveda situacija, ki ljudem v zasebnem sektorju, absolutno meznim delavcem v privatnem sektorju, je absolutno nedostopna. Te ne morejo nikakor politično vplivati, lahko skozi sindikalno, lahko poskušajo skozi sindikalno delovanje, ampak ne morejo pa skozi demokratične mehanizme, se pravi, ne morejo si voliti svojih, ne morejo vplivati na to, kdo bo njihov šef, ali pa saj v velik manjši meri, kot recimo, in to bi bila še ena ključna razlika, ta možnost dejanskega političnega vplivanja na lastna življenja v tej najbolj basični materialni eksistenčni razsežnosti, ki je bila v socializmu, ali da je saj poskušala biti skozi sistem samoupravljanja, posplošena na celotno družbo, medtem ko je v saj tej začetni fazi kapitalizma omejena na relativno mehno število ljudi in po drugi strani seveda tukaj ne gre samo za pritisk recimo srednjega razreda na politiko, ampak je obratno tudi politika je, če hoče oziroma konkretno LDS, če je hotla vzdrževati svoje ogromne zmage, svoje ogromne volilne odstotke, je mogla ravno ostati tudi na drugi strani zvesta te svoje militantni volilni bazi, da je lahko spet ponovno, da je lahko reproducirala svojo politično dominacijo in ohranjala svojo politično moč, se pravi, da je dosegala svojih 30%, je mogla tem istim ljudem omogočati ohranjanje ali pa celo višanje njihovega standarda, se pravi, LDS je lahko vsaj v tem obdobju, recimo med 92 in 2004, z zadrževanjem ali pa z omejevanjem ali pa s postopnim tempiranjem privatizacije javnega sektorja, tako imenovanim gradualnim modelom tranzicije in tako naprej vzdržala svojo popolno politično dominacijo ali pa popolno dominacijo nad političnim prostorom v Sloveniji z ustvarjanjem materialnih pogojev za reprodukcijo udobnega življenja srednjega razreda sredi opustošenja tranzicije, ter se je s tem ustvarila dovolj zvesto volilno bazo, da je lahko ne glede na to, kaj so si v 90-ih mislili, recimo nagrani industrijski proletarci ali pa recimo novi kognitivci ali pa kdorkoli, je lahko samo s temi glasovi dobivala dovoljšno količino glasov, ki je omogočala zmago in dominanten položaj vsaki vladni koaliciji. Se pravi, ko govorimo o srednjem razredu, vsaj v tem vmesnem obdobju, recimo upam, da sem ga zdaj že dosti precizno definiral, recimo vsaj v tem vmesnem obdobju med letoma 92 in 2004 gre za ljudi, ki jim dejansko ni vseeno, ne samo v smislu političnega prepričanja, a se je moje politično prepričanje realiziralo zmago te ali pa one, recimo, če sem desničar, hočem, da zmaga desničarska stranka, ampak recimo to je še vedno recimo moralno, ali pa kako bi rekel, izražanje na volitvah, ampak gre za ljudi, ki jim tudi dejansko eksistenčno, materialno ni vseeno, kdo, oziroma jim je absolutno presodnega, usodnega pomena, kdo zmaga na volitvah, ker recimo, če bi zmagala desnica, sicer je 2004, ampak recimo Strahin je bila v svoji vladavini veliko manj ekstremna, kot so se bali, ampak recimo strah tega srednjega razreda je bil realen, je bil prisoten, imel politične učinke pred 2004 in sicer v primeru, Če bi zmagala desnica, bi, kot so recimo izpostavljeni politiki desnice večkrat napovedovali, izvedla kulturno revolucijo, se pravi pač levoliberalna srednji razred bi nadomestila z desno konzervativnim in izvedla bi kadrovske cunamije na univerzi v kulturnih institucijah. Vsaj to je napovedovala, dejansko je to izvedla glede na te grozeče napovedi v relativno zmernem
obsegu, ampak vse ne obstajajo recimo utemeljen strah in recimo tudi politični vzgibi ali pa načini mišljenja in delovanja, ki so izhajali iz tega strahu, da bo desnica si vzgojila in namestila svojo kulturniško, razumniško elito. Zdaj, ta, če se vrnemo k levo-liberalnemu srednjemu razredu, ne samo, da se počuti, in če se vrnemo k tistemu, s čimer smo začeli, recimo o počutju državi ali pa o izkušnji države, se pravi, ta segment ali pa ta fragment srednjega razreda ne samo, da se počuti, ampak dejansko je doma v državi oziroma v javnem sektorju in recimo kdo, katera konkretna oseba, ki je bil na faksu sošolc z nekom drugim in vse te zadeve jih neposredno eksistenčno zadevajo. Zdaj recimo pri tej razliki med občutenjem ali pa izkušnjo države med recimo običajnim delovskim razredom in med tem tipom srednjega razreda se mogoče lahko spomnimo na ta precej znan prizor iz Musilovega človeka brez moža brez posebnosti, kjer junak prvič v življenju, ko ga aretirajo, naleti recimo na to temno ali pa represivno stran države in Musil to precej lucin, Musil kot eden najboljših recimo dokumentaristov življenja in življenja, bivanja in občutja malo meščanstva, to zelo lucidno komentira, ker reče, vsak malo meščan, dokler ga ne aretirajo, vidi državo kot hotel. Se pravi, prideš v sobo, tam te počakajo sveže rjuhe, se pravi, kot nek servis ali pa kot neka institucija, ki ti je dolžna storitve. Se pravi, ti se moraš samo pojaviti in pokazati osebno izkaznico ali pa potni list in nekdo ti že pegla rjuhe, drug ti razlaga menije na TV-ju, dokler te ne aretira. In mislim, da je ta prispodoba in večine ne, tako da niti ni te druge izkušnje ali recimo drugega pogleda na državo. Ampak mislim, da je ta prispodoba je zelo posrečena. Se pravi, za srednji razred, če država že ni dom, je vsaj hotel. Recimo, če je za politične profesionalce dom, potem je recimo za njihovo klientelo hotel. No in ta politična dominacija LDS-a, ko je bila država hotel recimo za levo-liberalni del srednjega razreda oziroma za to specifično kulturniško-razumniško elito, se zlomi leta 2004 ne samo zaradi prve zmage desnice, ampak se od 2004 naprej pokažejo tudi objektivne meje političnega vzdrževanja materialnih pogojev reprodukcije srednjega razreda. Se pravi, najprej imamo seveda in vseh teh stvari smo recimo dve leti že nazaj že govorili na DPU-ju, tako da bom to sam naštel, najprej seveda ekonomska liberalizacija ob vstopu v Evropsko unijo, potem nekaj let zatem uvedba evra in še nekaj leta, pa leto dve, zatem še kriza in pad davčnih prihodkov oziroma proračunska oziroma transformacija ekonomske v fiskalno krizo in temu sledeči oziroma reakcija države na to s proračunskimi rezi in varčevalnimi ukrepi. Se pravi, posod gre poleg vsega ostalega, recimo poleg stvari, ki smo jih že tukaj obravnavali, tudi za neposreden napad na materialne, eksistenčne pogoje in način življenja srednjega razreda. Zdaj, prva reakcija, recimo, če govorimo o političnem obnašanju, o političnem razmišljanju srednjega razreda, prva reakcija je, to je naredil Janša. Janša nam je nekaj naredil, oziroma Janša nam je ukradil državo, zdaj moramo voliti proti Janši, kogarkoli, magar Pahorja, LDS je propadil, kogarkoli, Pahor je boljš kot nič, pač tudi če bo Pahor, sam da ni Janša, da dobimo državo nazaj, pa bo že v redu, pa bomo že zmanevrirali, pa če mogoče bo treba kakšne druge ljudi klicati za službo naših otrok, kot prej, ampak bomo že nekako. Ampak potem je nastopila precejšnja, se pravi, prva politična reakcija ali pa tip političnega obnašanja je
Se bo, sem da spet recimo zvolimo neko levo liberalno koalicijo, sprav je bila, kot se je retro pokazala, precej naivno verjetje, da je še vedno, kljub temu, da se objektivni socioekonomski pogoji za to rušijo, da je še vedno mogoče politično voljo ali političnimi intervencijami vzdržavati recimo ta tip standarda, ta tip ločenosti ali pa zaščitenosti pred siceršnjim, recimo, kapitalističnim divjanjem in opustošenjem. Recimo, na tem mestu lahko omenimo za ta srednji razred, levoliberalni srednji razred, lahko omenimo značilno izjavo Stanislava Pejovnika, ki je od Janeza Drnovška, to je ta povezava z LDS, prevzel gibanje za pravičnost po njegovi smrti, Drnovškovi in ne Pejovnikovi, prevzel gibanje za pravičnost in razvoj nekdanjega rektorja Univerze v Ljubljani, ki je nekoč na neki tribuni na filozofski fakulteti izjavil nekaj podobnega kot kapitalizem ja, ampak na univerzi ne. Se pravi, to je bila njegova oblika nasprotovanja varčevalnim ukrepom rezom. Druge ne bo kapitalizem, ampak tukaj ne. In zakaj ne? Zato, ker na univerzi prebiva kulturna, intelektualna, vsesplošno duhovna, humanistična elita, medtem, ker ne pač tisti zunaj, ne se jim zgodi, kar ne se jim, kar pač niso elita, njihov problem. Se pravi, to je tipična, to je recimo tipična politična drža ali pa etitud srednjega razreda. Kapitalizem ok, samo ne v naši hiši. Se pravi, naša hiša je država, nje nam ne sme ukradati, ne bo nam je ukradila ne kompradorska buržoazija, ne tuji kapital. Se pravi, v naši hiši je vse ok, pač izven naše hiše pa ne bo, kar hoče, pač ne umikani, ne izobraženi ljudje si. Sicer nam je žal za njih, ampak konc konca si zaslužijo svojo usodo. No, kakorkoli po 2008, se pravi, ko se na oblast vrnejo leve koalicije, sledi več zaporednih vlad, ampak vse privatizirajo, režejo, izvajajo varčevalne ukrepe. Se pravi, tukaj pride do momenta, ki bi ga lahko imenovali ne samo eksistenčna, ampak tudi eksistencialna panika ali pa tesnoba srednjega razreda. Se pravi, ne gre samo za to, da se življenjski pogoji, plače zmanjšuje, ne gre samo za to, da se ljudi dejansko odpušča ali pa da recimo svojim potomcem ni več mogoče z nekaj telefonskimi klici zrihtati službe v javni institucije. Gre tudi za to, pojavlja se tudi tesnoba o pomisli, da mogoče ni tistega izvoljenega političnega nosilca ali pa predstavnika, ki bi lahko to kadarkoli vrnil. Še posebej, ko zaporedoma v zelo hitrem tempu spodletijo tako vsi nadomestni kandidati, se pravi socialna demokracija, Zoran Janković, Alenka Bratušek in na koncu še Miro Cerar. Se pravi, vsi novi nadomestki liberalne demokracije Slovenije so tako kratkotrajni, kot uničujejo materialne pogoje reprodukcije srednjega razreda, zaradi česar jih, se pravi, gre za dvojno uničevalno ali pa sovražno gibanje, se pravi, srednji razred spet izvolj neko levoliberalno koalicijo, ta reže jim varčuje in jim škod in potem jih s tem kaznuje na srednji razred, jih kaznuje na naslednjih volitvah, te stranke serijsko propadajo, zginjajo, pojavljajo se nove in tako naprej, recimo, v zadnjih nekaj letih. Se pravi, in ko privatizirajo in varčujejo tudi nominalno leve ali pa levo-sredinske vlade, potem sovražnik očitno ne more biti več samo Janša. Seveda, Janša še vedno nastopa kot ta figura zla, ker je treba na nekoga pripeti ta resentiment do neukih, vulgarnih ljudskih množic in to potem v domišljiji levoliberalnega srednjega razreda, to nastopajo kot janšisti, to je ta prezir in gnus do ljudi, ki se zbirajo pred sodiščem ali pa recimo pred Janševim zaporom, to so te pač brezupno zabiti fašistoidni kmetavzari v imaginaciji, liberalni imaginaciji seveda
To so te grozni katoliki, s katerimi pač ne more biti, ne more biti dialoga, ki padejo, k temu se še vrnem, in še tako naklonjene in strpne liberalne kvazi občosti ali pa kvazi občega pojmovanja meščanske politike. No, ampak niso samo več to nasprotniki, se pravi Janša in njegove demonske tolpe kmetavzarjev in katoliških vernikov, pojavlja se še nov, še grozljivejši in pa predvsem nedoločen sovražnik, katerega ne moreš prijeti, ne moreš pokazati s prstom. In to je ravno mednarodni kapital oziroma tuji finančni kapital. Spravo, zdaj smo pri tem delu, zdaj smo se veliko časa ukvarjali s tem, kdo smo te mi, ki nam je bila država ukradena, zdaj še kdo je subjekt, ki izvaja to domnevno krajo. Najprej bil to Janša, potem se je skazalo, da to ni Janša oziroma da se nove leve vlade obnašajo isto kot Janša. Se pravi, mora biti nekaj, kar je za obemi, se pravi, mora biti še nekaj nedoločnega zraven in to je mednarodni oziroma poudarjeno tuji kapital. In kaj je problem, zdaj verjetno že vidite, kam ciljam, kaj je problem tujega kapitala oziroma zakaj se poudarja, da je tuji, ne da je kapital. Problem seveda ni, saj za srednji razred, ki nima problem z kapitalizmom razen v svoji hiši, seveda ni eksploatacija. Problem je v tem, da tuji kapital ali pa da tujec, ki se požvižga na lokalna, recimo ta razmerja kulturne in intelektualne stratifikacije, pač tujec ne bo podeljeval sinekur štipendij pisateljskih nagrad, te ne bo vabil recimo na festival Fabula in tako naprej. Tako da pač tujci se bojo požvižgali, prišli bojo kot biznismeni in bojo vodili, tudi če bojo dobili javna institucija ali privatna podjetja, karkoli, se bodo obnašali kot biznismeni, če še bodo upoštevali neke tuje, recimo simbolne stratifikacije, razmerja, distinkcije, med tem, kaj je bilo zato popolnoma vseeno. Zato je vedno, ko levoliberalni srednji razred kritizira kapital, vedno doda, da je tuji, vedno je problem v tujosti, ne v kapitalu samem. In recimo skrajni izraz, da se vračam na začetek, čeprav še nisem čist pri koncu, skrajni izraz te tesnobe ob rušenju življenjskega sveta, ki ga poleg tega ruši še ta nadmočni, nedoločni sovražnik v podobi tujega kapitala, je to ukradli so nam državo. Se pravi, če strnemo ali pa ponovimo, kaj je v tem primeru država, kaj je tisto, kar se krade, recimo ne da ni privatizacija ali pa varčevalni ukrepi, ne da niso problematični, ampak mislim, da kritika privatizacije in varčevalnih ukrepov, ki izvaja ta levoliberalni srednji razred, premistificira stvari, ker bi dodal kakršnikoli politično produktivni kritiki ali pa analizi razmer. Se pravi, država je v tem primeru koza nostra kulturniško-razumniške elite, ki domuje v precej dobesednem pomenu v političnih in javnih institucijah. Zdaj, kdo smo mi, recimo, če se vrnemo k izhodiščnim vprašanjem, očitno ne gre za celotno ljudstvo, se pravi, nima, saj realno, mogoče ima v svojih pretenzijah, ampak realno nima razsežnosti občega, nima univerzalne razsežnosti, tam in niso ljudstvo, ampak le njegov najžlahtnejši, najbolj umikan del. In kdo je subjekt kraje, recimo, če zaključimo s temi vprašanji, sprva je to Janša, potem se izkaže oziroma politična desnica in njeni volivci, kasneje se pokaže, ko recimo privatizira in vrčuje to Cerar, da je tukaj tuji kapital. Zdaj, v tej situaciji srednji razred nima več ne doma, ne političnega, zastopnika. Zdaj, ponovno ustajenje nečesa podobnega LVS-u je v krizni situaciji, ali pa recimo saj dokler traje ta krizno-recesijsko obdobje kapitalizma objektivno nemogoče. Seveda se lahko pojavljajo nove osebnosti,
ki so bolj in bolj etične, ampak objektivno je nemogoče, da bi lahko nazaj upeljali ta standard in ta način življenja, ki je veljal recimo skoraj 20 let saj za recimo izbrance znotraj srednjega razreda. Hrati za te razmere se ne da več obtoževati desnice, ker ta očitno ni tista, kot se mogoče zdeli še pred nastopom vlade Alenke Bratušek, ki je ukradla državo. Se pravi, gre za dvojno preusmeritev političnih apelov ali pa žalostin srednjega razreda od desnice kot sovražnika k fantomskemu tujemu kapitalu in od levice ali pa posameznih strank kot posameznih strank znotraj levega centra kot zastopniku srednjega razreda k apelom ljudstva nam, se pravi, k tej simulaciji občosti ali pa recimo k tej precej omejeni v smislu omejenosti ali pa zaostalosti v razvoju koncepciji klasične meščanske politike ali pa klasičnih meščanskih teorij države. In na tej točki, recimo pred par leti, recimo pred dvema, tremi leti, srednji razred po več kot 20 letih realno obstoječe demokracije odkrije občost, ampak še to v protislovni in precej omejeni obliki nacionalnega interesa. Se pravi, ko v trenutku, ko ne more več urejati na način Cosa Nostra, to je naša zadeva, vsi ostali lahko pri tem participirate samo skozi posredovanje televizijskega zaslona, je prisiljen sicer nerodno in patetično, kot so vedno nerodni in patetični te prvi koraki, začeti delovati javno, se pravi ponovno po 80-ih organizirati dogodke v Cankarjevem domu in tako naprej in se sklicevati na nacionalni interes. Zdaj, v čem je problem? To je edina tema tega predavanja, ki mi je še ostala, sam da vidim, čas je že traja, bi se traja že zelo dolg, tako da iti zelo na hitro skozi nacionalni interes. Zdaj, v čem je problem nacionalnega interesa, ali pa skaj sem rekel, da gre za omejeno razumevanje ali pa koncepcijo občosti. Zdaj, mogoče zgodovinsko najbolj iluminativna raba pojma nacionalnega interesa je v kontekstu italijanskega fašizma v prvi polovici 20. stoletja in sicer iluminativna ali pa še vedno danes aktualna ali pa koristna zato, ker je italijanskim fašistom za razliko od današnjega srednjega razreda jasno, da v razredni družbi nacionalni interes ni mogoč in ravno zato poskušajo z močno avtoritarno državo sistemom organskega korporativizma z uvajanjem strogo hierarhične družbene stratifikacije z suspendiranjem demokratičnih, političnih pravic in svoboščin, uveljavi čvrst, stabilen družbeni red oziroma spremeniti liberalno demokratično državo do mere, v kateri bi bila razredni antagonizmi ukinjeni, zdaj seveda jim to spodleti precej tragično, kot vemo iz države, ampak recimo že v tej gesti, da poskušajo ustvariti sicer neko precej grozljivo politično izjemno sporno in nevarno verzijo brezrazredne družbe, ali pa saj poskušajo deklarativno ukiniti razredno nasprotje, že kaže, da so nekoliko politično inteligentnejši od današnjega srednjega razreda, ki poskuša nacionalni interes uvajati v še realno obstoječi razredni družbi. Se pravi, za razliko od današnjega srednjega razreda je bilo italijanskim fašistom saj jasno, da dokler obstajajo razredi, nacionalni interes ne obstaja, tako da nacionalni interes je bil za italijanske fašiste bojni vzklik po recimo poskusu sicer po precej grozljivem in skrtoličenem in seveda samo deklarativnem hinavskem, ampak vsem korporativističnem poskusu urejanja organske korporativistične celote, ki bi recimo, če že ne popolnoma odpravila razredne antagonizme in razredne razmerja, jih saj spravila v obliko, ki jo je možno z avtoritarnimi državnimi posebi kontrolirati do mere, da lahko govorimo o enotnem nacionalnem interesu. Se pravi,
Recimo tudi tukaj sem že nakazal, recimo v čem je saj zame problem z pojmom, samim pojmom in tudi politično, kakršnokoli politično uporabnostjo pojma nacionalnega interesa. Zdaj, nacionalni interes v družbi, ki je razredno razdeljena, ne obstaja. Se pravi, ravno zato, ker gre in kapitalistične družbe so vedno razredne družbe in v njih država ravno ni instanca preseganja partikularnih interesov in oblikovanja občega interesa. Zdaj mislim, da mi tukaj ni treba iti v prevelike podrobnosti, ker je bilo že več predavano države, o konceptu države kot formi, politični formi kapitalizma in tako naprej. Se pravi, mogoče za enkrat bom to izrekel samo na način teze, pa se lahko k temu še vrnemo v debati. Država v kapitalizmu ali država kot politična forma kapitalizma ravno reproducira kapitalistično družbo v njeni razrednosti. Se pravi, gre za to, da bi imeli instanco partikularnih interesov in instanco občega, kjer se v tej občosti ta partikularni interesi harmonizirajo, pomirijo, doživijo spravo v občem, ampak ta instanca občega, ali pa saj meščanska, realno obstoječa meščanska verzija občega, reproducira te med sabo nasprotne, sovražne si, razredne interese ravno v njihovi sovražnosti, v njihovem antagonizmu in je oposebljena, kot je prevod, recimo, nemških, oziroma teh specifično nemških izrazov iz nemške debate o izpeljavi države. Se pravi, država je oposebljena, ločena od civilne družbe, od družbenega življenja ravno zato, da jo lahko reproducira, da jo hkrati in omogoča in reproducira v njeni razrednosti, v njeni antagonističnosti. Se pravi, v tej situaciji, recimo, če govorimo o nacionalnem interesu, še na hitro par besed o naciji, lahko rečemo, da je nacija po, recimo, analogiji z Onredlom in njegovim konceptom realne abstrakcije, nacija je realna halucinacija, se pravi, halucinacija, ki obstaja izven misli ali pa izven naših glav, ki je družbeno objektivna. Nacija je realna halucinacija organskosti v družbi formalno pravne svobode in enakosti privatnih posameznikov z nasprotujočimi sebičnih privatnih posameznikov z nasprotujočimi si interesi in antagonističnih kapitalističnih razrednih razmeri in ta občost ali pa ta, ko bi rekel, simulacija občosti, te realne halucinacije ne presega ali pa pomirja družbenih antagonizmov, temveč krati omogoča in reproducira tako v njeni abstraktni razsežnosti, se pravi država kot pravna država, kot ta svoja minimalna forma ravno garantira z zunanja, da recimo z odmaknjene, oposebljene pozicije, ravno garantira formalno pravno svobodo in enakost, ki velja za vse, se pravi, je razredno neutralna ravno zato, da bi bila družba lahko razredna, razredno razbita, razredno antagonistična in v nekem pseudo konkretni razsežnosti ravno s tem zato realna halucinacija, da ustvarja množični privid organske povezanosti med ljudmi, ki so dejansko sprti, ki so dejansko privatni posamezniki z različnimi ali pa celo nasprotnimi interesi. Se pravi, in tukaj izhaja protislovnost pojma nacionalnega interesa. Če imamo nacijo, ki, ali pa recimo, ni treba, da, mislim, moramo imeti, če hočemo imeti meščansko državo, moramo imeti nacijo, ampak v bistvu nam niti ni treba iti do nacije. Če imamo meščansko državo, ki je oposebljena ravno zato, da omogoča in reproducira razredno razbitost in antagonističnost kapitalistične družbe, ne moramo imeti, očitno ne moramo imeti skupnega interesa, se pravi, če imamo nacijo, ne moramo imeti interesa in če bi imeli obči interes, interes, ki bi bil dejansko univerzalen, interes, ki bi se dejansko izoblikoval svobodno participacijo vseh ljudi in to dejavno, ne samo preko pasivno, preko volitev in TV ekranov, ampak za dejansko dejavno participacijo vseh ljudi v določanju skupnega dobrega,
potem bi to pomenilo, da smo že v brezrazredni družbi oziroma v komunizmu, se pravi, bilo popolnoma nesmiselno ta interes imenovati nacionalni. Ne bi imel popolnoma nobenega smisla, da bi temu interesu rekel državni ali pa nacionalni, ker tudi ne bi imel več, ne bi obstajala več osnovna družbena potreba po tej realni halucinaciji nacije, ker tudi ne bi obstajali več privatni posamezniki, ki so med sabo sprti in ki lahko komunicirajo drug s drugim, politično sodelujejo samo preko prepoznave v tem kolektivnem prividu nacije. Mogoče toliko za enkrat, ker mislim, da sem šel že čez čas, pa imamo še par minut za debato. Ja, najlepša hvala, Primož, za predavanja. Zdaj imamo še nekaj časa za debato, tako da, če ima kdo kakšen komentar, kakšno vprašanje, nekaj zvedne roko. Ja, nekaj. Jaz bom izhajala sam iz svojega predavanja, ki mi še ni uspela od tistega zadnjega teksta prebrati na biltenu, ko si pisal podobno vprašanje. Ampak, če izhajam sam iz predavanja, kot rečeno, je tvoja linija šla nekako, da se specifičen slovenski primer srednje razvito izoblikoval, ajmo reči, iz inteligence, ki se je večino intenzivno izkazovati oziroma bolj pojavljati, postaviti vidna, recimo od 60-70 naprej od liberalnih reform naprej, ne, da se začelo vzpostavljati ta distinkcija in to so bili potem del tako imenovanega levo-liberalnega bloka, ki je potem v bistvu, bom rekel, prevzel državo oziroma stopil na njeno čelo po osamosvojitvi, oziroma se je nekako hotel izboriti, si je popisal zasluge za to, ampak si govoril, da se pravi, do leta 2004 je bil ta srednji razred, ki si, v bistvu, s katerim si postavil se inače med tem srednjim razredom, med to inteligencijo med srednjim razredom, ki in inače na drugi strani z javnim sektorjem. Ne? Se pravi, ti si rekel, da si lahko ta inteligencija, ki je bila vodilna, do leta 2004, da si je lahko zagotavljala svojo reprodukcijo na način, da je omogočala te varne zaposlitve javnemu sektorju, kako da bi šlo za popolno prikrivanje, torej da je bila volilna baza levega bloka, levo-liberalnega bloka javni sektor, teh 30%, ki so jih oni rabili, kot pa kar nekaj pride šok, da 24 pride pa Janča. Ne? In ti si govoril, da so oni relativno uspevali, torej da 24 vzdrževati to hegemonijo, zdaj, če si izhajajo iz predpostavke, zato ker so oni bili na pozicijah, ki je mogoče tudi reprodukcijo vladajoče ideologije, ok, ampak kako pa potem razložimo, recimo desnega bloka se pa nisi dotaknil, ali pa saj, oziroma si rekel, da se boš pa se nisi, kako pa razložimo nenadene iz tega, izhajajoče iz tega, kako si ti to prikazal, vzpon Janše, oziroma vstop v EU, ne, to je tisti na koncu, ki je sploh izglasoval vstop v EU, če je pa tista, če bi tisti srednji razred zadovoljen za svojo inteligenco oziroma z levo-liberalnim blokom, ne, ki je očitno šel v sprotju s svojimi interesi, če se je postavil na stran EU-ja. Mislim, to se mi je zdelo malo tako, kukaj delaš, ali pa nisem dobro razumela, kukaj delaš enačaj v tem in s tem ne pojasniš, kako pol pride do tega, da Janša pa dobi tako premoč, ne, kaj, skozi infiltracijo že prej, skozi institucije, pa se potem nekako zagotovil svojo reprodukcijo oziroma se nekako dobro usidril, da je dobil tist potrebni odstotek. Ali kako, ne? Drugo vprašanje pa je to v bistvu, da si rekel, da je danes srednji razred tisti, torej še zmeri, če potegneme na čas z javnim sektorjem, tisti, ki joka nad državo, da mu je bila ukradena, da je tisti, ki hujska proti množici oziroma jo zmerja za drhaljo, ne? Kukor da ni glavni generator tega diskurza pravzaprav ravno desnica oziroma Janša in reporter in podobne revije. Mislim, se mi zdi meni osebno, da preveliko moč pripisuješ akterjem tipa, sploh ne vem, koga misliš, peščico ostalih kulturnikov ali kaj, te, ki se zbirajo v krogu Pena, pa ne vem, društva Satlo ali pa ne vem, v Cankarjevem domu, ko imajo vsake tuk časa v krogu mize. Ne vidimo, tako ta njihova realna moč naj bi sploh izhajala, ne? Oziroma ne vidim jih kot akterje, ki so tisti, ki nagovarjajo to drhal z vsemi temi označevalci, ki si jih ti upravo, ki pravzaprav in se mi zdi, to bolj pravilno lahko pripiše v desnici, ne? Ki je, ona je tisti generator. Take koncepcije. Tako da ne vem, no, malo mogoče razrešeno, ampak na par stvari se mi zdaj nisi odgovoril po temu, da si napovedal, da boš. To.
kar takoj odgovarjam. Ja, zdaj, kar se tiče načenja srednjega razreda pa javni sektor, tukaj sem še na začetku omenil, da mislim na višje službence ali pa recimo vsakdanje rečeno na ljudi na položajih. Definitivno, ampak imaš prav, da tega nisem dovolj poudaril, tako da je verjetno v preostanku se kar vzpostavil ta enačaj, tako da če se lahko popravim, definitivno nisem mislil, ko sem govoril o javnih institucijah, nisem mislil tukaj na medicinske sestre ali pa na učiteljce, ki so na osnovni šoli, ki so na enoletnih pogodbah in potem niso recimo med poletnimi počitnicami niso plačane, ampak sem mislil dejansko na neko tako samo percipirano kot realno obstoječo, recimo kulturno intelektualno elito, ki pa ne bi rekel, da je peščica iz... Mogoče je peščica teh bolj vokalnih ljudi, ki se zbirajo okrog Pena, ampak hkrati je pa to množica ljudi, ki so mogoče bolj anonimni, ampak ki se držijo pod radarjem, ampak ki mogoče vsem niso zaslutili tok močnega pritiska, k javnemu angažmaju, ampak so se recimo poskušali priklopiti Cerarju ali pa tej recimo novo nastajajoči koaliciji neustrezni klientelistični mreži, ampak tukaj gre za veliko več ljudi na veliko močnejših položajih, ki so se pa formirali skozi ta leta dominacije LDS, ki so potem večinoma stavili na zares in se potem znova razočarali, ampak recimo še vedno mogoče ne vidijo alternative niti v povratku na Roško, niti mogoče ne v novih političnih strankah, ampak recimo poskušajo raj delovati skozi drugo. Zdaj, kar se tiče, kako da zmaga Janša leta 2004, mogoče tudi tukaj, ja, mislim, to je zelo dobro vprašanje oziroma pripomba, tudi tukaj je zelo verjetno, ne, sem mogoče izpadal preveč mehanicistično, kada imamo striktno družbeno delitev na niti ne razrede, ampak klasifikacije, ki se striktno držijo svojih interesov in zato imamo predvidljive glasovalne oziroma volilne izide, seveda tukaj prihaja do različnih manevrov in tudi premikov. Recimo, jaz mislim, da je bil eden izmed razlogov za uspeh Janše tudi to, da je v kampanji, recimo 2006, da je v kampanji iz recimo izrazito nacionalističnega, šovinističnega diskurza poskušal apelirati na, ali pa saj pridobiti, del ljudi, ki jim je, ali pa recimo saj v povezavi z Virantom, ki jim je apsolutno vsen za partizane in domobrance in tako naprej, ki pač hočejo job, tako kot večina ljudi in je obljubil neke vrste tehnokratsko, oziroma tudi kulturno revolucijo, ampak kulturno revolucijo v tem v smislu ne, da bojo zdaj crkveni dostojanstveniki na faksu, ampak da bojo pravniki, da bodo odlični ljudje z veliko znanja. Se pravi, mislim, da je tukaj bil nek razlog za uspeh. Potem so bile seveda, potem je bil še interni zlom LDS-a, se pravi, razpadla tudi znotri smrt Drnovška, se pravi, bila tudi čist politična dinamika, se pravi, ni šlo samo za relacijo med, recimo, volivci pa strankami, ampak prihali tudi premike med strankami pa, recimo, do problemov zlomov znotraj strank. Pa je bilo pa še vprašanje, kar se tiče prezira do ljudstva, do množic. Seveda, tukaj mislim, da je oboj stransko. Jaz mislim, da je to univerzalna ideološka poteza srednjega razreda, ne glede na to, a gre za leve liberalce ali desne konzervativce. Se pravi, lahko berete Miheta Šaleharja v Delu, recimo lahko berete Antoka, ko piše o študentih na absolventskem izletu v Rovinju,
recimo lahko berete, zdaj sem pa pozabil ime, mislim, da se piše Bauman, enega od teh mladih liberalnih kulturnikov, ko piše o narodno-zabavni glasbi, nješistih in fašistih. Lahko pa seveda obratno berete desničarske. Tukaj mislim, da gre za skupno ideološko potezo, ki je, kako bi rekel, nadpolitična, no? Ki je značilna za, lahko bi rekel, temu srednje razredni elitizem, ki ni omejen strankarsko pripadnostjo ali pa s pozicioniranjem v političnem bloku, ampak ga najdemo to vrsto srednjega prezira tako med liberalci kot med konzervativci. Ja, da ga je videl kot nekega krivca, ki ga treba napadati, ne, in bešati po njemu, medtem ko on je v bistvu nedolžna žrtva oziroma ni glavni problem. Kako si ti to prikazal? Ti si spostavil pač liberalni blok kot tisti, ki je začel s tem bešanjem po množicah in podobno, in da je še ne pol prišel Janša in vse to nekako prisvojnice. Ne, mislim, nekako sem impliciral, da se v tem prostoru vsi vemo, da je Janša protofašist in rasist, ampak da, to sem hotel sam dopoven. Nisem izdelil potrebno posebej poudarjati. Ok, še kako vprašanje, kak komentar? Ja. Ja, ne znam, ali tako, kako bi nekaj, da se ukvarjal s pojmom nacionalnega interesa, pa zdaj ne toliko s pojmom nacionalnega interesa, ampak glede sintagme nacionalnega interesa. Zdaj, moja percepcija je malo drugačna, da namreč vsa zadnjih letih vsem sintagma nacionalni interes bila bolj, tudi v dominantnih medijih, bolj predmet kritike ali pa predmet posmeha. Skratka, predmet česa se je skoraj, da mislim, opazna pozicija ali pa prevladujoča pozicija bolj predistancirala, kot je zaobjela. In po drugi strani, da mislim, da nosilc, recimo razredni nosilc te kritike nacionalnega interesa, janšizem v tem populističnem smislu, ampak nek desni srednji razred, to je bila zdaj moja teza, kaj znam, da ne moram podkrepiti, no. Ampak ne, kaj misliš o tem? Oziroma, ja. kaj bi bilo, odkje je izvor tega srednje, mislim, da obstaja iz strani srednjega razreda neko nasprotovanje logiki nacionalnega interesa. Ja, ampak mislim, da mogoče ne toliko, mislim, definitivno obstaja. Profesionalni ekonomisti oziroma mlado ekonomisti ponovat rečejo nacionalni interes, to je Menzinger, ha. Ampak mislim, da to, da niso popolnoma imuni, no, da mogoče saj implicitno govorijo o nacionalnem interesu, ko govorijo o povečanju konkurenčnosti Slovenije. Recimo tudi tukaj niso izjemno pazljivi na razredne nijanse procesa ali pa saj uveljavljenih načinov povečevanja konkurenčnosti posamezne države oziroma posameznega lokalnega okolja, ampak vredno ne uporabljajo sintagme nacionalni interesa eksplicitno, zato ker se to avtomatično veže in Menzingerja pa kenezijance oziroma, ko bi rekel, ekonomske nacionaliste. In zaradi tega se seveda ta, kako bi rekel, tehnokratski japijevski del ekonomistov in tehnokratov od tega distancira. Ampak mislim, da seveda ne zato, ko bi ful razmišljal o reprodukciji razrednih antagonizmov v kapitalističnih družbah, ampak predvsem zato, ker tisti, ki trenutno zagovarjajo nacionalni interes proti privatizaciji, oni so za privatizacijo in pol se norčuje iz nacionalnega interesa. Ne zato, ker bi imeli dejansko utemeljeno kritiko tega. Okay. Še kdo? Če me mogoče lahko jaz. Najprej jaz vprašal, pa da te. Ja, ne, ti si v bistvu na začetku, pa tudi že v tem svojem povzetku omenil, da v bistvu v meščanskih teorijah srednji razred nastopa kot simptom neke odsotnosti, ne, se pravi simptom odsotnosti klasičnih razredov, klasičnega razrednega boja, ampak ker se ni v bistvu ta schema nekako reproducirala v tvojem prikazu tranzicije, v smislu, da je srednji razred nastopil kot temeljni subjekt, recimo vseh glavnih političnih procesov, ki so se dogajali do leta 2004, pa potem glavni kritik teh procesov, ki so se dogajali po letu 2004. Zdaj, kje je tukaj v bistvu razredni boj, ne, v tvoji zgodbi? Sej,
to ni to očitek, ker pač verjetno o tem nisi govoril, ker to ni bil predmet tvojega predavanja, ampak recimo, če vključeš razredno dinamiko, oziroma kot nek princip, ali pa kako bi rekel, kako je ta razredna dinamika vplivala na ta vzpon in padec srednjega razreda, recimo? To, mislim, ne, na to se ne bi upal odgovoriti, ampak znotraj, mislim, da znotraj srednjega razreda, ali pa recimo znotraj njegovih priljubljenih prebivali, zelo težko govorimo o razrednem boju, v tem klasičnem, smislu, tudi sem se tudi poskušal omejiti na to, kako je, to pa, mislim, to pa presega moje zgodovinsko, ekonomsko znanje, kako je splošni družbeni boj od zune vplivo. Ampak mislim, da, ja, no. Dragano. Jaz sem mogoče naredil eno nekoležno stvar, je sicer pač na osnovi tvojega predavanja, ki se je ukvarjal z neko lokalno družbo in z zelo nedavnimi desetletji, ti bom postavil eno zelo splošno globalno vprašanje na dolgi rok. In sicer opisoval si, kako se je nadomestil delovski razred kot vsaj nominalni nosilec družbenega napredka, z srednjim slojem kot novim nosilcem napredka. In potem si opisal ta srednji razred, kako je ideološko heterogen, kako ima različen odnos do institucije države, kako kontradiktorno vrednoti rezultate kapitalizma, kako politiko spreminja iz res publike, kako za nostro. Ne? No. Zdaj pa moje vprašanje za dolgo nazaj. Preden se je delovski razred konstituiral v politični subjekt, je že obstajalo pač neko meščanstvo, ki je tudi veljalo za nosilce napredka. To je zdaj stoletje pred tvojo pripovedjo v času, ko se je širilo volilno pravico, zmanjševalo moč aristokratov, liberaliziralo trg. Mislim, to so stvari, ki so takrat veljale za družbeni napredek. Ne? Zdaj pa prosil bi te, da apliciraš svojo pač, teorijo stratifikacije srednjega razreda na tisto družbeno skupino. Zanima me, kaj je razlika med današnjim meščanstvom v času pač, poznega kapitalizma in tedanjim meščanstvom, ko je kapitalizem šele nastajal, glede na pač vse te značilnosti, ki si ti opisal na primeru LDS-a in slovenske družbe. Zdaj, tako, mislim, verjetno se bo to slišal kot kliše, ampak mislim, da če delamo tok široke skoke oziroma tok široke generalizacije, mislim, skoraj ne moramo uporabljati drugega kot kliše, in sicer, da je meščanski razred v tem času vzpostavljena kapitalizma v boju. Mislim, to je kliše, ki ga najdemo verjetno vseh zgodovinskih učbenikih marksizma, dejansko imel družbeno napredno vlogo, vsaj v tem omejenem smislu, da je boj za... Zdaj je spet vprašanje veliko bolj detaljne skupinske analize, a to dejansko lahko pripišemo buržoaziji in seveda obstajajo alternativne teorije, pomoč celo bolj prepričljive, ki pravijo, da je dejansko šele delovski boj znotraj kapitalizma prinesel uresničenje tistega, kar je bil nominalno cilj buržoazije vzpona, zapravo svobode in enakosti, enakih pravic za vse, oziroma enakosti pred zakonom, splošne volilne pravice in tako naprej. Ampak recimo, saj deklarativno takrat meščanstvo nastopa kot glasnik za vprašanje, koliko realno vprašanje je ravno za zgodovinarje, ki jim pač zato, ker nekaj vejo o zgodovini, ni treba operirati s klišeji. Vprašanje, koliko je bil dejansko nosilec, ampak recimo v učbenikih tako nastopa. In dejansko so takrat svobode in enakost, tudi če so čist formalne, se pravi tudi v tej, ko bi rekel, formalni, abstraktni, meščanski obliki so definitivno družbeni napredek glede na razmerje osebne odvisnosti, kasne družbene delitve v srednjeveških, feudalnih, deloma tudi v absolutističnih družbah.
in seveda tudi politična emancipacija, enakost pred zakonom. To je neverjetna politična sprememba. Zdaj, mislim, jaz imam privilegij, da se naučujem iz tega v 21. stoletju, ampak recimo enakost pred zakonom ni nemehna stvar, če upoštevamo, da v srednjeveških družbah je imela vsaka kasta posebne zakone, oziroma je bila pravica, se je lahko izražala samo kot privilegij določene družbene skupine, kaste, stanu in tako naprej. Tako da to niso bile mehne stvari, to so bile zelo zgodovinsko pomembne stvari. Medtem ga mislim, da ta segment, ki sem ga obravnaval danes, srednjega razreda, ne samo, da nima te, da v tem smislu se obnaša malo kot te iz 18. Bromerja, se pravi zaklinjajo duhove iz herojskih 80-ih, ali pa dela herojskih 90-ih, ki so bile dejansko vsaj za srednji razred precej bogato in uspešno in srečno obdobje. Ampak po drugi strani ima tudi reaktivno opozicijo. Se pravi, jaz bi rekel, da v lokalnih razmerih ima, recimo, če spet tako grozljivo klišeiziramo in rečemo en razred, en interes, en politični program ali pa ena politična linija, da danes ima ravno recimo del tega neopredeljeno tehnokratskega ali pa desno tehnokratskega srednjega razreda politična inicijativa, se pravi tisti, ki izvajajo, ali pa recimo tisti reformiran del nekdaj politično-levo-liberalnega, pa ekonomsko-socialdemokratskega ali pa gradualističnega, ki recimo zdaj izvajajo privatizacijo in varčevalne ukrepe, ampak ne samo to, izvajajo tudi strukturne reforme, se pravi iščejo po vsej tej recimo stran poti meščanske demokracije, svobode in enakosti in vseh teh za kapital mogoče ne uničujočih, seveda ne uničujočih, ampak vsaj neprijetnih stvari, iščejo politično formo, ki bo dejansko ustrezala kapitalizmu ali pa kapitalističnim razrednim razmerjem. In recimo v tem pogledu je recimo ta nostalgično socialdemokratski del srednjega razreda izrazito reaktiven. Se pravi, nima pozitivnega, ali pa nima absolutno nobene inicijative. Zdaj seveda lahko rečemo, da tudi te desni tehnokrati prepisujejo neoliberalne ekonomske učbenike pa birokratske dokumente Evropske komisije, kar je seveda res, ampak to ne spremeni tega, da so, kako bi rekel, da so, čeprav se seveda s tem ne strinjam, mislim, jaz nisem nikakor zagovornik tega, ampak so politično bolj aktivni, ali pa so na strani, saj trenutno in zelo na žalost in obžalovanja vredno, bolj aktivne, agilne, vitalnejšega političnega projekta, ki je neoliberalni. Vsem, da smo trujeni, saj bi sem še eno hitro vprašanje na 20, ker vem, da ga bo še veliko ostal, in sicer zdaj, če smo rekli, da je bil levoliberalni blok srednjega razreda, ne? Tisti, ki si v bistvu zagotavljal do leta 2004 reprodukcijo oziroma imel neko hegemonsko pozicijo, oziroma je bil na vodilnih položajih, torej je bil pravzaprav neke vrste vladajoči razred. Ne? Če to srednji razred, to je pa potem bil tisti čas vladajoči razred, če upravimo klasično shemo dveh razredov. Ne? Tukaj imamo, ali smo pa tukaj neki zanki, dejansko bil pol, Če si prav razlagam tvoje predavanje in izhajam iz teh zaključkov, srednji razred tukaj so tisti, ki je bilo delujoče razred. In ti tudi potem nadaljuješ, ko rečeš, rekel sem doprašal, ko si rekel, da ne gre za spiščico ljudi oziroma za nekaj sto kulturnikov, ampak so tisti za dejansko ljudi, ki so na mnogih položajih skriti, skriti za zadnje neko vrste, ki vlečejo svoje gledi oziroma imajo še zmeri vpliv. Torej, na nek način še zmeri so pol vladajoči, oziroma lahko rečemo, so pravzaprav, da obstaja skoraj načajne s prekojmanjim tem srednjim razredom, ki si ga opisoval na drugi strani vladajoči. Oziroma, če ne, kaj pa je bil tisti vladajoči? Mislim, da to ni, kar se predstavlja, da je klasična schema, zato ker klasična marksistična schema, s katero se, by the way, ne strinjamo, ampak če ostanemo pri nej, je, da vladajoči razred se ravno ne izčrpa v politično vladajoče. Oziroma je treba upoštevati ravno oposebljenje meščanske države tega, da se drži na distanci od ekonomije oziroma civilne družbe in ima zaradi tega tudi relativno avtonomijo, neko, bi rekel, svojo posebno logiko.
Tako da ni mogoče reducirati v tem smislu, oziroma samo če rečemo vladanje, je samo politično vladanje. Lahko rečemo LDS in njena klijatela so bili vladajoči razred. Če pa rečemo vladajoči razred, so vsi kapitalisti neke dežele, pa se pa seveda ne izčrpa. Lahko rečemo, so imeli zelo kapitalisti neke dežele, konkretno Slovenije v tem obdobju, so seveda imeli zelo tesne vezi z politiki oziroma pomembnimi politiki, političnim vrhom in vodstvom, ampak to je nekaj posebnega ali pa presentivega, se tako vseh kapitalističnih državah vedno. Kar mislim, da je bila določena posebnost, recimo se v primerjavi z drugimi po socialističnimi državami ali pa republikami bivše Jugoslavije, je bilo to, recimo, da ni bilo, pa da se je zelo dolg trajal do tega prve zmage desnice, se pravi, in tudi ni bilo tega avtoritarnega vmesnega obdobja, kot recimo v Srbiji na Hrvaškem. Mislim, da se je zato se je izoblikoval ta specifično liberalni srednji razred, kar se recimo na Hrvaškem ni zgodili, so še vedno marginalci, se še vedno prebijajo in uveljavljajo v javnem prostoru in v politiki. Ne vem, kam sem hotel iti s tem, ampak ja, vse, ne, hotel sem reči to, da predvsem, kar sem hotel izpostaviti kot sociološko posebnost, je to, da so se ustvarjali relativno izoliran bubble, kjer se je bilo možno reproducirati politično skozi volilno obnašanje in z državnim financiranjem. Spravo, možno si je bilo ustvariti utopičen mehurček, kjer je bil ta delček srednjega razreda varen pred splošnim kapitalističnim opustošenjem in da je pač, mogoče bi se lahko tukaj navezal, kaj je bilo z razrednim bojem, pač v nekem stanju so to objektivne ekonomske razmere, kot recimo razredni boj izven tega babla pripeljali do tega po neki skrivnostni poti, da reprodukcija tega babla ni bila več mogoče.